volilnemu kraju, kandidira na listi Slovenske demokratske stranke v tej enoti gospod Danijel Krivec. Je bil poslanec tudi v tem sklicu državnega zbora, dvakrat če izvoljen za župana Bovca. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani vsem. Mislim, da me kar večina od vas nekako že pozna, tako kot je predsednik naše stranke povedal, da se v našem koncu že sedaj nekako prilagajamo temu našemu programu in so tudi naši dosedanji rezultati, uspehi in delo namenjeno temu, kar naša stranka zagovarja tudi v generalnem programu.